Danes si bomo pogledali, kako je zgrajena koža. In sicer si bomo narisali prerez kože in pa potem pojasnili vsak del prereza, kaj je v njem in kako je ta koža zgrajena. Kaj vsebuje. Zdaj pa najprej si bomo napisali naslov, zgradba kože. Takole. Prosila bi vas, da najprej uporabite svinčnik. In seveda, ker bomo risali skico, imejte vsaj nekje pol strani, prostora v zvezku. Narisali bomo namreč skico in jo potem na obeh straneh tudi označili. Tako da narišite skico nekje v sredino zvezka. Bomo pa risali skupaj. Najprej si narišimo takole eno, kot da bi si narisali neko kocko. To bo naš prerez kože. Tule. Eno tako kockico si narišimo. Vse bom jaz takole zraven risala, tako da boste lahko lepo sledili. Če bom prehitra, pa seveda dajte mi eno pavzo pa rišite dalje. Zdaj si bomo narisali takole en del. To bo naša vrhnjica. In pod to vrhnjico si narišemo takole. Takole. Tole bo en lasni mešiček potem noter skrit, iz katerega rastejo lasje ali pa dlake. Lepo. Pa v spodnjem delu si narišimo še takole polkrogce. To bojo pa maščoba. Maščoba bo v tem delu noter skrita. In si lahko še takole narišemo. Okej. To je zdaj ta naš prvi del. Zdaj si bomo pa tukaj na vrhu še narisali one dve dlakici. Tako. Tukaj noter v tatle mešiček bomo pa narisali, kako dlaka raste ven iz kože. Evo. Pa si to lahko takole pobarvamo. Evo. Evo je dlako oziroma las, pač karkoli od tega raste na takšen način skozi našo kožo. Okej. Pa tukajle si bomo narisali še takole eno poro, skozi katero teče v bistvu loj ali pa znoj. Evo. To je zdaj naš začetek. Zdaj si pa narišimo najprej eno znojnico. Znojnico pa dajmo uporabiti mogoče takole oranžno barvo. Znojnica naj bo povezana s tole poro. Ker če si predstavljamo, ko se mi potimo, pride ta pot iz tele znojnice. V tej znojnici nastane. Takole se jo bomo narisali. In potem pride iz te pore ven in mi se dejansko potimo. Takole. Se takole pobarvamo. Okej. V redu. Narisali si bomo še tudi žile. Žile pa pridejo tukajle ven. In so takole prepredene po tem delu prereza kože. Tako. Tako. Takole fajn narišimo. Pa tudi tukajle fajn narišemo, takole da je povezano to z lasom ali pa dlako. Pa uporabimo še modro barvo. Različnih barv so zato, ker je po enih gre obogatena s kisikom, po drugih pa tista, ki ima več ogljikovega dioksida, ne. Vemo, da po žilah žile prinašajo do naših celic kisik in odnašajo ogljikov dioksid iz naših celic. Več o tem se bomo učili v 8. razredu. Zdaj tega še ne rabimo. V redu. Zdaj bomo pa malo vse skupaj pobarvali. In si bomo tole povrhnjico, vam predlagam, da si pobarvate takole z rjavo.
Da vidim, če vam kak fajn flomaster, čekaj. Klap. Torej, ta zgornji del si pobarimo rjavo. Še tole spada tudi zraven. Pa. Takole. Ta tukaj od spodih, si ga bomo pobarvali rdečo. Z rdečo barvo. Še rdeča, ja. Takole. Ta del gre še vse okrog tele dlake. Tako. Aha, pa zraven tehle lojnic, mislim zraven dlake, si bomo še narisali lojnice. Kaj so lojnice, bomo potem kasneje povedali, pa si jih narišemo recimo s katero barvo. Recimo z modro. Z modro si še takole dodajmo. Takole, ob dlaki. Bom pa povedala, kaj je to. V redu, maščobo bom jaz pobarvala tukaj od spodaj z rumeno. Takole. Pod maščobo v koži, če bi bilo tukaj od spodaj, če bi še risali, bi bile pa mišice. Pa z neko kožno barvo bom še pobarvala tale srednji del. Tako. Pa gre risanje. Če sem jaz prehitra, seveda me kar dajte na pavzo, pa s svojim tempom potem nadaljujte z risanjem, ne. Okej. To je zdaj naša koža. Preres. Zdaj bomo pa vzeli lepo črno barvo in bomo označili vse te plasti. Velja. Zdaj, tale del, tole pa tole, temu delu tukaj pa tu, rečemo vrhnica. Vrhnica. Pod vrhnico, od tukaj do tu, je ustnica. In pod ustnico, tale maščobni del, je podkožje. Naša koža je iz treh plasti. Zato zdaj rišemo kožo sesalcev. In koža sesalcev je iz treh plasti. Iz vrhnjice, ustnice in pa iz podkožja. Pa bomo še označili zdaj te strukture, ki smo jih narisali. Tole, tule je dlaka. Ta zgornji del vrhnjice je roževinasta plast. Pod njo je zarodna plast. Tule, tale del je pora. Tukajle imamo znojnico. Označili bomo še tukajle živce in žile. Tako. Tole smo rekli spodaj, da je maščoba. Tukajle imamo pa lasni mešiček z mišico na tezalko. Tezalko. Zdaj, lasni mešički pa dlake, ne, če pomislimo, koren srcimo za sebe. Ko se nam dlake postavijo po konci, to naredijo mišice na tezalke. In zaradi tega, ker zaradi mišice na tezalke, ko se aktivirajo, se nam dvignejo dlake.
Okay. Zakaj se nam pa dlake kot hladno dvignejo? Zato, ker želijo ujeti vsaj eno plast toplega zraka, da nas ne bi prehitro zazeblo. To imamo še mi iz starih časov, nam je še to ostalo. To tukaj zraven, tole modro, so pa lojnice. To je zdaj naša slika. Vi me zdaj dajte na pauzo, pa miro narišite, jaz sem pa še zdaj enkrat ravno razlagala. Zgradba kože je sestavljena iz treh plasti. Iz vrhnjice, usnjice in podkožja. Vrhnjica vidimo, da je sestavljena iz zgornje plasti, roževinasta plast in pa zarodne plasti. Če pogledate svojo roko in se z drugo roko dotaknete, je to, kar se dotikate na vrhu, roževinasta plast. In ta roževinasta plast je ta, ki se vedno lušči. Tudi recimo, če nas opeče sonce, pa se luščimo, gre ta roževinasta plast dol, ne, iz nas. Pod roževinasto plastjo je zarodna plast. V tej plasti noter so celice, ki se hitro množijo in so take mlade celice, ki potem izpodrivajo te starejše celice in te starejše celice so potem v roževinasti plasti in se luščijo. Potem je to usnjica. Usnjica, je pa ta plast, v kateri so žleze in pa čutnice. Žleza recimo je tale znojnica, ko se potimo, ali pa lojnica, ki naredi, da imamo mastne lase, pa še ene druge, recimo kake dvoživke, pa to bi imela še tudi v tem delu usnjice, strupne žleze. Pod usnjico je pa podkožje in noter v tem podkožju je maščoba in ta maščoba v bistvu daje telesu energijo, telesu energijo, pa tudi ščiti ga pred mrazom, pa notranje organe ščiti, ne, si bomo to še potem pogledali. Ja, in to je bolj kot ne to. Tukaj vidimo tudi poro, dlake in živci in žile. Tukaj te žile v bistvu prekrvavijo celo usnico in ta usnica v bistvu tudi daje največjo čvrstost in prožnost koži. Zdaj, če gre kdo na kako lepotno operacijo ali pa kaj, ne, ko si želijo zgladiti gube, bojo te strupe, v bistvu botoks, recimo dejansko živčni strup, ki te živce, ki jih imamo mi v naši koži, umrtvi in se zaradi tega naša koža napne. In ta botoks, v bistvu oni obrizgajo tukaj not v usnico, ker so tu noter živci, pa pa to čez čas se ta botoks razgradi in je naša koža potem spet takšna, kot je bila prej. V bistvu ne priporočam tega posega, ne. Vse mi ga še ne rabimo. Pa tudi kaj ne bomo rabili nikoli. Ok, po podkožju smo rekli maščoba, tukaj, če bi pa risala naprej, bi bile pa potem od spodih mišice. Zdaj si pa poglejmo tole kot zgradbo kože, res po vrsti, kaj je zdaj kak del. Ok. Vrhnjica smo rekli, da je sestavljena iz zarodne plasti in pa roževinaste poroženele plasti. Zarodna plast je ta, ki smo si jo narisali z rdečo in rekli smo, da so v njej celice, ki se hitro množijo. In te mlade celice v zarodni plasti spodrivajo starejše. Nad zarodno plastjo je pa v vrhnjici roževinasta poroženela plast in te starejše celice poroženijo in tvorijo potem to zunanjo plast, ki se ves čas lušči. To je tudi tisto, ko imamo recimo suho kožo, se ta v bistvu roževinasta plast najvišja lušči. Okay. V usnici, rekli smo, da celice v usnici, to je ta srednja plast, daje koži čvrstost in pa prožnost. In v njej so različne žleze in pa čutnice. Mi smo si narisali dvojne žleze, pogledamo zdaj nazaj, narisali smo si dvojne žleze in sicer smo si narisali žlezo znojnico, skozi to ta proizvaja pot, in narisali smo si žlezo lojnico. Ta proizvaja loj in se nam namasti koža, ne? Ali pa, ko imamo mastne lase, je to zaradi žleze lojnice. Poglejmo zdaj, smo rekli usnica, da je čvrstost in jo vneso žleze in pa čutnice. In imamo tri vrste žlez v našem telesu. Znojnice,
te izločajo znoj in pa naravne snovi iz telesa. To je recimo primer tale slika tukaj gor. Vidimo, ne? Tale slika, ne? Ko se iz teh, tukaj v naši koži je noter več por in skozi te pore se skozi znojnice potem izloča v naravne snovi. In to mi vidimo kot pot. Znojnic je največ pod pazduhom ali pa v tem robu tukaj pod nosom in v teh delih pa v rokah, ne, in v teh delih se mi, pač na dlaneh, in v teh delih se mi najbolj potimo. Tu. In to, da se mi potimo, ni slabo, zatega, ker se s potom izločajo nerabne snovi iz telesa. Koristno, ne? Tretja vrsta želez so lojnice in te izločajo loj. Loj je kot neka maščoba. In ta loj namesti tkivo, dlako in papirje in jo s tem zaščiti. Zdaj, ko si mi, če si predstavljate, nam te lojnice delujejo tudi veliko na v laseh. Ko se nam lase čez nekaj časa vedno zmastijo, je to zaradi lojnic, ki so v naši koži. In se nam lase zmastijo in potem se jih operemo in pa čez nekaj časa se nam bojo spet zamastili lase. To se zgodi zaradi tega, ker se v bistvu želijo naše lase zaščititi pred zunanjimi vplivi. In perje ptičev isto, si ta loj še potem sami ptiči s kljunom tako malo bolj nanašajo na svoje perje, da je to perje potem odporno recimo na dež, ne, če dežuje. Da se zaradi tega loja, če bi tule recimo padel dež, pol se ta dež lepo takole ga odnese dol iz perja ptičev. In isto živali imajo na dlaki loj. In si tem spet ščitijo svoje telo. Tretja vrsta želez so pa strupne žleze. Strupne žleze nam že ime pove, da bo izločale strup. In to ima recimo krastača. Tukaj ima, krastača ima veliko teh strupnih žlez. In to uporablja za samo obrambo. Da če bi prišla neka žival pa bi jo hotela pojesti, bi hitro skozi strupne žleze izločila strup in bi ta žival ne bi pač mogla pojesti krastače in bi šla ta žival v stran. Rekli smo, da so ustnici, žleze in pa čutnice. Žleze smo našteli trojne, ne? Kjere so bile? Probajmo ponoviti. Znojnice. Ene so bile, kjere so dela tiste, ko maščobo tvorijo, lojnice. Tretje pa so bile, ko ga ima krastača, strupne žleze. Okay. Imamo pa še v ustnici, torej v tej srednji plasti, čutnice. Čutnice pa omogočajo, da zaznamo mi dotik, da zaznamo toploto, pritisk in pa bolečino. Ko se mi z rokami nečesa dotikamo, dotikite se zdaj, ne vem, mize, zvezka, zaradi čutnic, ki so v ustnici, torej v srednjem delu kože, mi čutimo ta dotik. Tudi, če damo mi roko v vročo vodo, bojo to zaznale čutnice, ki so v ustnici. Tudi pritisk ali pa, če se mi uščipnemo, bolečina, zaznajo to dejansko čutnice. Ok. V ustnici imamo žleze in pa čutnice. Pa si poglejmo zdaj še podkožje. V podkožju, če pogledamo spet sliko, če pogledamo našo sliko, v podkožju vidimo, da je maščoba. Tole od spodih maščoba. In maščoba je zaloga energije, in pa ščiti telo pred izgubo toplote. Zdaj, to najlažje si predstavljamo recimo pri medvedih, ki se tale slika bo nekje jeseni. Ta slika bo pa konec zime. In če zdaj pogledamo medveda, ne, vemo, da se medved, ko se pripravlja na zimo, zelo veliko naje. In v bistvu se mu naberejo v podkožju maščobne celice. In potem medved ne rabi tako veliko jest, lahko bolj počiva.
zaradi tega, ker ima dosti teh maščobnih celic in iz teh celic potem dobi energijo. In tudi te maščobne celice ga ščitijo pred izgubo toplote, ga dejansko grejejo. In potem, čez čas, ko se ta njegove maščobne celice, lahko rečemo, pokurijo, porabijo, ta zaloga se zmanjša, vidimo, da pa je v bistvu že bolj suh. Zaradi tega, ker ima ta maščoba, se porablja za energijo, pa ga tudi ščitila pred toploto. V podkožju je torej maščoba. Zelo pomembna tudi za naše telo. To je to. Takole. Poglejmo zdaj še enkrat sliko, pa probajmo zdaj to ponoviti. Okej. Zgradba kože, rekli smo, iz treh delov. Iz vrhnjice, ustnice pa podkožja. V vrhnjici imamo to roževinasto plast. To so te stare celice, ki pač vedno ves čas se luščijo in nas ščitijo pred zunanjostjo. Pod to plastjo je zarodna plast, kjer nastajajo nove celice. Potem imamo ustnico. Ustnica, smo rekli, da daje koži čvrstost in pa prožnost. In v njej so žleze in pa čutnice. Žlezo smo si eno narisali, recimo tole znojnico. Znojnica izloča znoj. Potem smo si narisali lojnico. Lojnice so takole v bližini dlak, ne, pa las. In te namastijo kožo, dlako in pa perje in jo s tem zaščitijo. Tukaj zdaj nimamo strupne žleze, ker človek nima strupnih žlez. Strupne žleze ima pa recimo krastača in strupne žleze izločajo strupene snovi za samoobrambo. To je torej v ustnici in v ustnici so poleg žlez še kaj? Čutnice. Okej, za toploto, pritisk, bolečino so tukaj v ustnici. Tretji del je pa podkožje in v njem so maščobne celice, ki dajo potem pač organizmu energijo, pa ga ščitijo pred izgubo toplote. Spomnimo se tu medveda. V redu, to je zdaj za zgradbo kože to. Za petek vam bom pa pripravila, da boste naredili doma take vaje. Rabite v bistvu samo kakšne posode. Rekla bi, da nekje 3 posode. 2 naj bo ta take, da lahko date noter vsaj eno roko. Ena pa naj bo taka, da lahko date noter 2 roki. 2 dlani, ne cela roka, samo dlani. Pa potrebovali boste ali zobotrebce, ali pa če imate kake šivanke. To rabite torej. 3 posode, pa 2 šivanke ali pa 2 zobotrebce. To si pripravite za petek, ko boste samostojno izvedli eno vajo doma. Okej, to je to za danes. Nič. Se pravim, zdaj, če sem bila prehitra, še enkrat poslušajte, v miru narišite, pa se vidimo v petek. Upam, da ste fino, upam, da ste tule lahko lepo sledili. Če ima kdo kak komentar, če ima kdo kakršnokoli mnenje, seveda pa hitro mi ne napiše. Okej, hvala. Lepo se imejte. Čau, čau.